Osrednji dogodek obiska svetega očeta v Bosni in Hercegovini je bila sveta maša na olimpijskem stadionu Koševo, ki se je udeležilo več kot 60 tisoč vernikov. V homiliji je sveti oče razmišljal o miru. Bog sanja mir. Mir je Božji načrt za človeštvo, za zgodovino, z vsem stvarstvom in je načrt, ki vedno naleti na nasprotovanje strani človeka in hudiča. Tudi v našem času sta hrepenenje po miru in prizadevanje, da bi ga gradili v nasprotju z dejstvom, da v svetu potekajo mnogi oboroženi spopadi. Gre za neke vrste tretjo svetovno vojno, ki se odvija po koščkih in v kontekstu globalne komunikacije zaznavamo ozračje vojne, je dejal papež Frančišek in nadaljeval. Znotraj tega ozračja vojne, kakor sončni žarek, ki prodira skozi oblake, odmeva Jezusova beseda v evangeliju. Blagor tistim, ki delajo za mir. To je poziv, ki je vedno aktualen, ki velja za vsako generacijo. Ne pravi blagor tistim, ki pridigajo o miru. Vsi ga lahko razglašajo, tudi na hinavski ali celo lažniv način. Ne, pravi blagor tistim, ki delajo za mir. To je tisti, ki ga uresničujejo. Delati za mir je obrtniško delo, zahteva gorečnost, potrpežljivost, izkušnje, vztrajnost. Blagor tistim, ki sejejo mir s svojimi vsakodnevnimi dejanji, zdržami in dejanji služenja, bratstva, dialoga, usmiljanja. Delati za mir je delo, za katerega si je potrebno prizadevati vsak dan, korak za korakom, ne da bi se naveličali.